Naj spomnimo, da je s 1. januarjem Milena Kramar Zupan začela mandat direktorice v Splošni bolnišnici Novo mesto in ta čas vodi zdravstveni dom kot vršilka dolžnosti direktorice z manjšanimi pooblastili. Na razpis za novega direktorja oziroma direktorico zavoda je tako do minulega petka prispelo 8 prijav. Po naših neuradnih podatkih so se za ta položaj poleg Simoničeve potegovali Janez Bauer, Suzana Galič, Žak Gros, Tomaž Gruden, Dušan Harlander, Suzana Jarc in Srečko Volko. Kot nam je danes po telefonu povedal predsednik sveta zavoda Ivan Kralj, so se na včerajšnji seji predstavili vsi kandidati. Med njimi veliko dobrih, a je člane sveta očitno najbolj prepričala Alenka Simonič. Prejela je 7 glasov, 5 pa drug kandidat. Kralj upa, da bodo občinski sveti čim prej odločili o soglasju izbrani kandidatki. Pričakuje, da bo nova direktorica potrjena do sredine oziroma konca februarja.